Dober dan. Oh, narobe imaš trak gor. Tako bi mogel biti, daj. Piše Emanuel, a ne? Evo, smo na Krasu. Če ste gledali prejšnji vlog, ne? Boste vedeli, kje smo. V 400 let stari kraški hiši. Dan sem imel izbirno tekmo za evropsko. Lukica je uspešno, zelo. Zelo zadovoljen. Sej, gledajte prejšnji vlog pa bo. Zdaj smo pa tukaj, kjer imam jutri v Sežani. Ulalalala, lejte ga. A? Ti, skos na očih treba imeti. Ker je jutri mali kraški maraton, spet sem bil lepo povabljen. Vedno se rad pritrdilno, ne pozitivno odzovam, ker je lušna tekma, tako da, če še niste bili drug let obvezno, jaz sem zdaj že četrtič, se mi zdi, pa še na tem tekaškem pozdravu jeseni smo tudi bili, ki je v bistvu, ko bom rekel, ko se temu reče, no, ne vem, v glavnem sodelujejo, no, mislim, je celo organizator isti, ja, in isto, zelo lep tek, še lepši, no, kaj pa mali kraški, tako da priporočam obe te tekmi. In ker smo glih pač tukaj, damo se v Ljubljano nazaj vozili, oziroma dode, ne, bomo tukaj ostali, na toplem primorskem, čeprav napovedujejo za jutr kar hladno, tako da bomo videli, ampak, ja, predvsem bojo trde noge. Detajli. Pa bršlan, pa za nas se trava kosi. Evo, pa ena gugalnici. No, a bo? Ej, ne tako visok. No, ješ prekucno. Hop. Hop. Pride. Mami, ti boš branil Luka. No, jaz bom golman, ajde. Ma že gole najdel. Ajde, brcni. Da vidimo. Zanč, koliko si kaj treniral. Le, kako šla v gol. Skor bi dal ti gol jaz. No, daj. Ajde. Da dam pa jaz dal gol. No, daj. Jaz bom branilec. Tja. Jaaa, gol! Ajde, hiter ga ti daj. Laj, zdaj bi tja cilu, tja. No, to je pa to pol, ne? Smo rekli, da bomo posneli tudi kakšne momente, ki niso rožnati, ne? A je tako? Na, izvoli. Pej, zdaj pa si pa ti na vrsti. Sam boš mogel bliži prijeti, ne? Ajde, pridi. Je pa nava si ciljala zdaj. Opet! Sam te dva navijača sta pa malo bolj tih. Ja, če primerno igri. Ja, ja. Dale. Tank! Pripravljamo za spanje. To lično oknce, ne? No, vsem smo se odločili v tejle etaži, da smo, ker je vse pa roki. Evo ga. Fant. Plazeči fant. A ne? Daj vše... Jo, daj že vse bolj zanimivo, ko lahko sam dotežem, a ne? Doj, doj, doj. Boh ve, kaj on to pove. Nekaj pove. A ne? Pa mi dva kar to znava govoriti. O, daj, daj. Kaj delava? Traktorji gledam. Traktorji gledava. Mamica pa Emanuel pa kaj? Spita. Spita. Mi da se odmalo počivava. Koga pa gledava?
Dobro jutro. Jaz se pa hranim. Ilija, to pa diši. To še ima svojega, ne? No, to je pa en tak hišni piknik, bi rekel. A boš tega? To ni nič igračo, ne? Plazeči. Plazeči. No, to je pa ta bračevska ljubezen. Ne, to je moje. Zdaj nam moj dal, ja, celo. Aj, Ilija. Aha, samo pa že drugačnega je. Temni in oblači se tudi. Ba je, ne bi, no se ne, sem že prej govoril. Ne bi po noč kar dežval. Ne, mogoče kle ne bo, ampak je kar lepo črno. Tako da, eno z drugim, ne. Se mreči, pa se še pospešeno mreči, ker je oblačno. Dale, pa lahko jaz to izkoristim, pa svojo paleto čeveljcev predstavim. Danes sem imel tele, ne morem jih prehvaliti, vrhunski čevelj. Lejte, imel sem jih tudi na Sky Snow prvenstvu. Glede, se vidi, sem lukne zvrtil, sem imel derezice gor. Tole je res the best. Pol je novi Wave Rider 27, kot piše. Res un ta 26, ki je bil reči za penzijo, tale je zelo podoben, ne, če sploh karkoli spremenjeno. Fajn čevelj za iztek je pa to, tak everyday trainer, ne, rečejo. In še barve, leto so mi noro všeč barve, tako v stilu sončnega zahoda. Tole je pa specialka, bom rekel, raketa za jutri, Rebellion Pro 2, se pravi druga izvedba. Evo, malo sem ga že imel, ne, tako da sem ga malo probal. Razlika je ta, da so v primerjavi s prejšnjim tale del tukaj zapolnili. Prej je bila tlele takole ene tokle lukne. Zdaj pa zapolnen, zato da, ko pristaneš, da je bolj stabilen, da ne gre noga not. Je pa 5 cm visok in jaz imam v njem 196, no, tako da, evo, je pa zgori še bolj taka tanka mrežca, klele je pa rupetniku malo jačan, je pa itak grip, ne, tudi po mokrem asfaltu, zaradi telih, ne vem, ko bi temu spoh rekel, taki mini čepki so zelo, zelo dobro. Moram pa reči, da s tem čevlom po vinkih ni dobro teči. Zato, ker sami presodite, zakaj. Ker se skor zvrneš. Ali v eno, ali v drugo stran. Kam pa zdaj? Kaj meni se zdi, da bo dež. Bo, ja? Bo, ja. Črno. Rokco mi daj, no. Zdaj gremo pa na en špancir po tele vasici. Kuži, plis, kva že? Pliskovica, nekaj tazga. Ja, navdušenje. No, malo vidimo, kras. Pa kakšen traktor. No, zdajle smo se spraševala, ali je imel en... Abrahama? Ali pa 50 pa 50, 100. No, to bi pa bilo. Sem po moj Abraham. Jaz pa mislim, da 100. Tle bo pa vinček jesen zrasto. Bila nekoč trgovina in Jesse prav, da? No, jaz se danes že, odkrat smo tukaj gor zavili obetovno. Da ti, Matej, se mora sem prezvaliti. Tle, ni trgovina. Ne moraš zapraviti narja. Ne moraš. Imamo še kot belo pastirico ali treso repko. Kraška burja. To ni, to je pihec, ne?
Evo, kuhnica in gospodinja je doma pripravila, ko se temu reče, brušenje. V glavnem zamočnik, no, tako. Mleko imamo, kuhno imamo, lonce, plato, pa tole bo šlo v mlek in bo super močnik, a ne, Elija? Stikamo in iščemo posode. Ja, no, posredno posodo iščemo. Ej, nekaj, krade. No, Elija, bi imel tole tako doma? Da, da, da. No, fajn, no? Kaj sedežna. Malo trda, ne, ampak se podloži. Da, da. Ej, kuharca, kle vre. A, že vre. Strežiš na WC. Tole je pa pomočnik. Glavni pomočnik kuharja, ne? Bo. Se gosti. Kuku. Kaj pa ti? Kaj pa ti zbijaš? Fant. Angu. Angu. Jedje. Elija, dobar tek. Dobar tek. Resen. Evo ga. Da vidimo. Am, am. Bo, ne? Bo. Bo, ja. Tole je pa prava redkost. Roke, pa to je še dodana vrednost. Še fizioterapevta imam svojega. Lele, koliko ti to znaš, Elija? Sam Elija se boji, Elija res da bo roke zdaj smrdele, da mora boje več po ogničevi kremi dišati. Ja, ker on ima kremo zdaj ne, in se bo zdaj upila v mojo kožo. Sedim dalje. O, daj še, Elija, daj še. To toliko paše. Tako le malo. Jedu sem. No, to je že nadgradnja, zdaj učimo. Ne, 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 to pa boli. To je. En se pa z opazovanjem uči, ne? Fant. Se prvič vidim danes. Dobro jutro. Uf, danes po noči je pa bilo, ne, pestro. Dvakrat toča, tako da sem se, prvo nisem zaspal, pa sem se še zbudil. Vidim, da je avto v redu. Ne, se ni bila, je bila taka zelo drobna, ampak nikoli ne veš, ne. Tako da ja, ful se je ohladil, mraz je. Ker je dober. Jaz ti bom malo tole sposodil. Sposodil. Se zato pa jeba je, ne? Kaj boš ti tudi kavico? O? Na, mlekica imaš kle, ne? Ili ja? No, kavo sem skuhal v tem, v džezvici. Ker če sem iskren, pojma nimam, kako se skuha v nam aparatu. To pa znam, tej pa znam, tako doma delam. Vse treba že zapirat pred falotom. Ne, falot. Falot, ti si falot si. Ja. Da. Brtek, ali ja? Wow, kdo bi si mislil, po taki burni noči, tak prekrasen dan brez oblačka. Brez oblačka. In tudi sploh ni mrzlo, tako da danes bo idealno zadirkat.
prav ko vdihneš, ti gre ta svež zrak, lele, lepo, prav čutiš, kot ti gre v pljuča. Ikona, Tomos 4, to smo pa še mi imeli, pa tale ima še nove fedre, lejte. Papa hostel. Šefica. Ja, gre, to zadnja sključi. To ni reklama za Mercator, ampak prikaz, da piha. Tako da danes bo kar pestro, ja? Kam pa midva? Tek. Ne, po številke. Ilija tudi teče. Mamo, pa danes smo res kmal, tako da imamo cajt. Ampak ponad, ko imaš cajt, se ubiraš. Tako da, gremo. Lejte, malo višji gor je pa snežil. Mislim, spoh ne je toliko višji, ne? Mizuno. Še nekaj novega, bomo posnel, da videl kaj. Evo ga, kot naročeno, lejte, kak lep dres, v stilu Rebeliona, onga, ki sem ga posnel. Dres in pa še hlačke, odlično. To bo danes oprava. O, nova oprema. Sem samuraj japonski. Sam sem enih 50 centi višji. Stapel. Noge so trde, ko kamen. Tudi jih treba malo zmekčati. Oči, pojma te. Evo, dva tekača, tle smo pa dva navijača. Je vidno na cesti, da imajo tekači prosto pot. Ilija, dober teč! Bo navijala za bratca. Ilija, Ilija. A? Boš navijal? Bo. Ilija? Ilija? A si pripravljen? Ja. Ti imaš pa štartno? No dej, vidite, da si štartno. To je takšna nervoza. 7, 6, 5, 4, 3, 2, Bravo, Ilija! Ne, Petko, zdaj bomo medaljo. Tisoč let moraš delat le, duša malo se tiša. O, bravo! Bravo! Je šlo! Super, medalja! Pa si lovila? Je, zašlicala sem. Ogrevanje. Gor, nogi gor, kolena. No, kak so noge? Ja, se pozna. Svežine zihar ni. Včer je pa bila, ja. Ampak v zraku je pa svežina. V zraku pa je svežina. Pa tle je svežina. Da pa tako leorito se vrcaš. No, Emanuel se pa ogreva tako, kot na mamici način. Pod dekco. A ne, Emanuel. Pod dekco. Evo. Prej jamro, da je mraz. Ja, veš, to so pa nova oblačila, ne? To, debele hlače. Za polet. Kaj pa zdaj delamo? To je pa zdaj menjava.
pneumatik, ne iz zimske na letne, ne, ampak iz počasnih na hitre. Ampak danes bodo tako hitre, kot so te, so tele utrujene ja, noge. Ja, točno to. Ker vse dorajš. Evo, a bom lep? Ja. V stilu. A mora kaj skrbeti, ali kaj? Ja, skrbeti še za številko. Ja, no, številke pa le ne pozabi. Zdaj sem pa komplet in je tudi, da je tudi čas, da grem na štart počas. Dajmo, dajmo! Dajmo, dajmo! Dajmo, oči! Dajmo, oči, dajmo, dajmo! Ajde, gasa! Evo, jaz imam zdaj pomočnika, mi belje voziček, vidva se nosiva in ne gremo vedno na tole krožno, ker je tu muska. Evo, animacija je, tako da bo zadržati. A ne, Elija? Če pa v tole ni užitek, prid pred cilju, pa pa nič, evo. Pa naša fanta delata? Elija, kaj delaš? Kaj delaš ti, Elija? Kam pa grejo? Lej, ta dva sta pa zašla. No, ta dva gresta. 22 minut po štartu na... Na 21 km. Ojoj, ampak boste prišla. Zamudla ste štart. Kaj pa ti? Dobra muzika. Ja, dobra je, ne? Dajmo ti, Matej! Do konca, Timotej, ni zadi, kar počas, bravo! Bravo! Evo, jaz sem si tlele eno varoško zgleda našla. Ček se to po oči, veš, ne rabi več. Jej, evo, zmaga. Tako bom rekel, čist taktično. Prvo sem je en držal. Pa sem ga malo spustil naprej, sem malo počekiral dihanje pa to. Pa sem pa tam na 12, 13 km malo bolj potegnil, držal to 1-2 km in sem ostal sam, pa do konca svoj tempo. Moram pa reči, da ja, rabim zdaj malo pauze, no. Tako da jutri na izi, pa še kako kolo danes, lepo, tako da malo noge zvrtim. Pa hitna podelitev, tukaj imajo zgodi, kar je super. No, ček, spi. Še zdaleč je prvič, 1.11, 4.30, tretjič zapore, Timotej Večas! No, Timoteju Falkov, Timoteju Večanu gre še tale. Kaniti pokaz, Timote Bečan, Tretjič, zapore, čestitke! Prihodni pokaz, čuvali smo ga več kot 10 let v naši pisarni. Na njen so gravirani simboli malega krajšega maratona in verjamem, da bo najdel pravo mesto v Timotevi zbirki pokalov. Hvala, Timotej! Čestitke še enkrat! Absolutna prevlada, Timotej v zadnjih letih. Dva, tri, to bo pa za biceps jačat. Kuku. En je spal pa se je zbudil zelo lačen.
tok da kruh je. Na tleh je najboljši, a ne, Emanuel? O, a je? Lega, ko se kobaca. Še ostal? Ta fant mali. Ale medalja mu je zelo zanimiva. O, da jo pokažem. Zelo lična, zelo lepa. Tako kot pokal. Ilija, kaj pa je tole? Za Saro. O, kdo pa je Sara? No, daj povej, kdo je Sara. Lej, to boš imel zdaj dokumentirano svojo prvo ljubezen. Ne. Ja, no tole je zbral, ne, no, za rojstni dan. No, Elija se danes zjutri, ko je tole videl, se je spolnil, da bi pa on tole kupil za prijateljico Saro, ki je imela rojstni dan. No, to je pa res lepo. In je res čist sam zbral darilo. No, pa je pa še mami nekaj kupil, ne. Ja, pole pa še mami kupil. Z mojim denarjem, no. Dobro. Če je to, če je ta namen, ne, ga podprimo. Elija, kam pa zdaj? V našo izbrano gostilno. En si je prvoščil zapit, ne? Klej gremo vedno in je odlična hrana. Hitra postrežba. Ni da ni. Bufala! Pa margerita. Lačni? Ko mi čakam. Zdaj pa to paše zdane. Zdaj pa sem še zaspi tale tamle za mano, pa smo zmagali še drugič danes. To je pa zdaj dodana vrednost.